rokometni spektakl, da posavljo začne. Glede na to, da gre za medsosedski boboj, gledalce naprošamo, da spodbujajo obe ekipi, kajti teh 10 km reke Save, ki nas ločuje, mislim, da je prav, da obe ekipi spodbujamo z vsemi močmi. Hrači nastopajo v pozdravi Matic Kastelic, Aljaš Zoran, Laš Sengljiva, Matic Vrečar, David Ban in pa Rok Podrič. V vratih pri domačih Blaž Žitnik, številko 12. Medtem pa že prvi zapravljen napad domače ekipe in pa gostje napadajo za prvi zadetek na tem srečanju. Domači z obrambno postavitvijo 3-2-1. Lepa podaja na krožnega napadalca, ker tam je bil Aljaž Zoran dovolj pozoren, da je s prekrškom preprečil zadetek Sevničanom. Sodnika pošiljata žogo v igro za 9 metrov. Je številko 15 zadev Jure Gorenjak. Nekako se je zdelo, tako da so domači igralci pozabili na Jureta. Krajni pa napadajo za prvi zadetek. Na srečanju. No, tamle nekaj težav s podlago za Aljaža Zorana. Zdaj so v napadu ponovno Sevničani. Zdaj številko 10 na črti predstavlja precej preglavic dela Matic Suboležnik domači v brambi. Igra, čemer je Matic Kastelic staknil rumeni karton. Skoraj je ukradena žoga ta Matica Kastelica. In pa izgubljena žoga Sevničanov. Priložnost za to proti napad domače ekipe. Aljaž Zoran v visokem skoku. Vendar pred tem je bil strojen prekršek. Sodnik je pokazal na črto 9 metrov. Napad domačih pa bo organiziral Blaž Sengljiva. Ja, tudi gostje so čvrsto prijeli začetek tekme. In pa podaja na krivo in pa zadete Kari Dabana. Tako je prva obramba pri domači, Blaž Žitnik uspešno. In pa na drugi strani lep strel Aljaža Zorana, ki ga je pa žal ustalila stativa. Matic se gori v obrambi, po rumenem kartonu je sledila naslednja kazen in sicer 2 minuti. Rezultat pa 1-1.
Kot lajični opazovalec bi lahko opazil, da so se ekipi predvsej pripravili obrambno. Številko 23 je Klemen Brilej poskusil med rokami Blaža, vendar ta je bil prepozoren na ta strel. Domači z igralcem manj organizirajo napad. V 6 minuti pa rezultat še vedno 1-1. Številko 10 je rumeni karton izkužil v Magnitsko Koležni. Magnitsko Koležni zauzema 4. mesto med največkrat izključenimi in pa kaznovanimi igralci. Še en rumeni karton za številko 15, Jure Gorenjak. Ampak mislim, da je to vse v sklopu vrta. Na tem pa rok Kuljica, drugi zadetek Krškega. In to z igralcem manj. Rezultat 3-2 za Krčane, medtem pa Sevničani napadajo za svoj tretji zadetek. Pred kam poskus prodora na 6-6 metrov. Sodnik je umazil prestop Sokolečnika, medtem pa domači v hitrem proti napadu. Hitma ga je zaustavil Nec Brglec. Medtem pa na drugi strani številko 23 zadeva Klemen Brilej.
po 9 minuti znova poravnan na 3-3, vendar ne dolgo. Kajti četrti zadetek za Krško, Tadej Zobotič. Dajmo domače občinstvo malo spodbude za fante, ki se borijo v obrani. Da, uspešna obramba tudi Blaža Šutnika, vendar pred tem prekršek za 9 metrov. Matico Holešnik. Matic predstavlja veliko težavo za obrambo domači. Je v 11 minuti Tadej postavil iz zgodi 5-4. Zopet prestop Sokolečnika. Lepa podaja za pasom. Prenatanje. Zdajoči navijači se s to odločitvijo ne strinjajo. Lep strel in tretji zadetek na današnji tekmi, Tadej Zobotič! Očitno je Tadej danes kapitalno zelo razpoložen. On tokrat Matic Sokolešnik ni prestopil in je uspešno zadel za 5. zadetek za Sevnico. Prekršek za 9 metrov.
dve minuti kazni pa si je prislužil Matic Suhorežnik s tem, ko ni položil žogo na tla. Matic upravičuje slovec največkrat kaznovanega igralca v Ljubljani. To je športni boj na igrišču. Rumeni karton se 4:9 prislužil Miloš Đurđević.
100 kg lahko padejo. Ko se je parket leteče dvorane spremenil v drsališče, se srečanje nadaljuje. Lepa podaja na krivni položaj in pa številka 23 zadeva Klemen Brilej. Zdaj igralce manj na igrišču.
naši drsti znajo biti nevarni. Bolje preprečevati kot zdraviti. Thank you.
domači storili napako. Sevničani iščejo priporcov po napadu. Tam lepo vremen Brilej. Tokrat je bila žitni klogi. Prva minuta odmora, pa tudi na zahtevo domačega stratega Nenada Stojakovića. Po zadetku.
lepa podaja za pasom tam Marka Sintiča proti Maticu Vrečarju, vendar gostujoča obrana je bila zelo zbrana in preprečila, da bi Krčani zadeli. Še enkrat več pa je Matic Vrečar pustil del svojega krvavega potu na parketu leteče dvorane.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, še zadnje javljanje iz Vežice. Lahko ji rečemo Vežica pokopa svobodnega komentiranja tekme, kajti predstavniki zveze so odločili, da je bolje, da gledamo tekmo v miru. Prijeten ogled tekme.
Thank you.